Družba, danes vas pa pozdravljam izpred koče pri Savici. S prijateljem Maretom greva čez Komarčo na Triglavska sedmera jezera, iz kjer bova pa potem nadaljevala proti koči na Doliču. Tam bova prespala in jutri na vse zgodi zjutri napadla naš največji vrh Očaka Triglava. Se še kaj javba iz same stene Komarče, do takrat pa uživajte. Hvala. Ohoho, kjer prepad. No, temu primerno nas pa tudi čaka prvo stensko prečenje po stopah. Lepo se bom upel v zajlo. In pogumno zakorakal čez tole stenico mejtno, ki jo je treba prečati. Evo, zmer pazimo, ko smo v steni, da imamo tri fiksne točke in da je vedno eden od karabinov vpet v zajlo. Evo, hujš smo dali čez. Gremo naprej, gremo dalje. Na tem mestu najo je pa s prijateljem Maretom tale prečudovita narava prvič obdarila z pogledom na Bohinjsko jezero in na prečudovita ostenja tukaj v Komarči. Evo, pa bi vam kar privoščil en panoramski pogled. No, trenutno so se kar že fajn povzpela. Fajn sva griz za kolena, bilo je kar nekaj takih zelo strmih skalnih skokov, lepo zavarovano, tudi zdaj trenutno smo lepo vpeti, sva z Maretom lepo vpeta v zajlo. Mare vam je pokazal mečken lepih pogledov na spodnje Bohinjske gore, midva pa strumno nadaljujeva proti Triglavskim sedmerim jezerom, proti Črnem jezeru, prvem po vrsti. Se vidimo pri jezeru. Čau. Z Maretom sva premagala pot čez Komarčo in sama dolina Triglavskih jezer je že pred nama. Prvo Triglavsko jezero, imenovano Črno jezero. Prečudovito jezero v objemu gozdov, skalovja in stene, ki naj bo popeljala do naslednjih jezer. Se še slišimo. Čau! Evo, za mano je dvojno jezero, drugo za povrstjo v dolini Triglavskih jezer. Nahaja se v neposrednji bližini koče pri Triglavskih jezerih in tukaj naj z Maretom obdaja prečudovita gorska narava z vrhovi, pod katerimi so fascinantna melišča in gozdovi iglavcev, med katerimi prevladujejo macesni. Tako da, zdaj bi vam pa kukar ponovat privoščil en panoramski ogled bližnje okolice.
No tako, se vidimo še malo naprej po najni poti.